tako, hvaležno pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. Dobra novica danes, ki ni vezana samo na danes, ampak na tako splošno stanje. In sicer vedno več ljudi se zaveda, da je naše telo tašno, da rab glej servis. Ne? Tudi v preventivne namene, ne samo takrat, kaj je hudo. Tako da slišim, da lepo hodite na fizioterapevtske preglede, ki jih torej izvajajo v korpusu, tako da super, super fino in fajn. In danes imamo tudi 4 primere, ki bomo obdelali in sicer bo Izidor tisti, ki bo svetoval, ker se le ta nanaša na različne situacije, ki morda pestijo tudi vas. Ne? Tako, živjo. No, živjo. Bova šla kar k prvemu primeru? Lahko, lahko sem poudarim, da so primeri, ki recimo zdaj, odkar imamo te možnosti brezplačnih pregledov za naše gledalce in gledalke, so to primeri prav iz njihove strani. Tako, ne? To največ ni prišlo, to sem pa zbral na takih ključnih par primerov zdaj skozi to obdobje, ne? Pa bom nekaj povedala o tem. Super, odlično. Se pravi, to so resnični vaši primeri. In prvi primer, ki prihaja iz strani Vanja iz Kočevja, je sledeč. Spoštovani, profesionalno se z rokometom ne ukvarjam več, se pa trikrat tedensko ukvarjam z dvoranskim nogometom. In to je punca, zanimivo. Prosim vas za nasvet oziroma diagnozo po poškodbi, ki je nastala prejšnji mesec in se mi še vedno vleče. Pojavlja se špikanje pri premiku stopala, prstov navzgor in tudi navzdol malo še zaboli v predelu grežnja pri ahilovi tetivi, se pravi tam od zadnje. Ne? Neboleč tek še vedno ni mogoč in tudi pri hoji me še vedno malo zbada. Zanima me, kolikšen je čas rehabilitacije in ali priporočate postopno vključevanje v rekreacijo. Torej, Vanja je tole napisala iz Kočevja. Zdaj, to je tak primer tipičen, ne, kjer poskušajo ljudje z vadbo prija do, to je, kar smo že govorili v eni izmed oddaj, ne, z vadbo poskušajo rešiti probleme. Ne. Vidimo, da je stvar napredovala lepo, da se je pač gibljivost povečala, da je bolečina pač tista akutna izvenela, ampak to recimo za eno tako življenje vsakodnevno naj bi bilo dovolj, recimo. Ne. Zdaj, pač potem jaz pač nisem niti tega še pogledal, ampak dočim, Za kaj poglobljenega, za več stvari je definitivno treba pogledati, kaj se dogaja s tem gležnjem, kaj se dogaja s to nogo, z njegovim gibanjem pa z njenim gibanjem. Ne? Predvsem je tukaj to moteče, da je še vedno boli pri teku. Ne? To so recimo prvi znaki, to zdaj, kaj sezona teka, ne? Da bi mogli takoj odnehati. Ne poskušati naprej s tekom, pa teč, pa se bo, pa moram malo še bolj pritisniti, pa bom delal še poskoke, pa bom delal še šprinte, pa bom, ne vem, bom probal še malo po neravnem terenu, pa se bo mogoče kaj namestil. Samo se nič ne namesti. Ne? Pri resnejših težavah, in to je že resnejša težava, ker traja že več kot 3 tedne, če pa vsi zapomnim, yep. Ne? Je stvar, je treba prijeti v roke, pogledati, ne? In ugotoviti, da kaj je tista struktura oziroma ali pa teh več struktur, ki delajo te težave tukaj. Ne? Pomeni, da če je bolečina za zgležem ali pa tam v področju ahilove tetive, lahko je kakšno narastišče direktno v ahilove tetivi, veliko krat se dan zgodi, da je kakšen odkrušek, ne, v gležnju, ki lahko moti potem to gibanje, lahko so kakšne bolečine, ki izvirajo iz samega stopalnega loka in tako naprej. Ne? Tako da bi tukaj predlagal definitivno, da se naredi en pregled, sigurno ne izkoristi pregled pri meni, lahko pride takoj na vrsto, bom se potrudil, da bo v čim krajšem času seveda pregledana. Dobro. In se bomo potem naprej pogovarjali nekako pa kaj za rehabilitacijo. Naj pa do takrat pa sigurno nobenih poskokov, tudi za ostale, ki imajo podobne težave, ne vem, manjše bolečine, ki že nekaj časa traje, pa se že malo vlečejo. Ne? Naj jih kar dobro sanirajo. To pomeni z vadbo ne pretiravati. Ne pretiravati v smislu, da bom zrehabilitiral. Aha, zdaj, če bom pa naredil 5 krogov več, pa 5 šprintov več, zdaj bom pa jaz v redu. Ne, to je to, kot dajem tisto analogijo, vedno podobnost, ne, z avtomobilom. Ne, če imaš avto pokvarjen in tudi pacientom vedno govorim, zakaj avto ne peljete na eno Vransko, recimo, če delam reklamo, pa ga tam zgonite za 5 krogov, pa malo na 120 nabijete, ne. No. Pol pa ne dela, ne, da se vsak smejo, ja, čakaj, ima pokvarjen avto se še pelati, ne, na tesno vožnjo še, ne gre, ne. Ne gre. Tako da isto je s telesom, ne moraš ti zdaj telo pelati na še večje obremenitve, na še več poskusov, še na poskoke, pa ne vem kaj še, ne. Čeprav se sam takrat me malo boli, ne. Ja. To je ključno, ne, in oziroma se to največkrat ponavlja, ne. Jaz spadem v to skupino noter, mi smo bili pa na team buildingu, smo bili na Golteh in smo tekal in ne vem, tam na robe nekaj čudno zastopila in je gležen šel malo po svoje, ne.
ampak imam visok prag bočine, pa sem kar, ne, pa še kar malo me boli, ne, sploh recimo v kakšnem jogijskem položaju, pa to me še kar malo boli, ne, pa se še kar to lažim, ampak zdaj pa v redu, ja. Zdaj pa v redu. Ampak pridem vse en na pregled, ne. Ja, pridiš, pridiš. Ja, ampak... Ja, upam, da me bodo v drug pregledal, ker če me boš ti pregledal, sem sam smejala. No, v redu. Bomo najdeli način, ne, pa je osebo. To definitivno. Odlično. Ja. Mava tudi drugi primer. Deva, drugi primer. Takole, torej pozdravljeni. Danes sem bila na pregledu pri ortopedu, ker sem pred 20 dnevi padla na smučanju in si poškodovala desno koleno. To je zdaj dosti pogosta zgodba. Ortoped je postavil... diagnozo strgana notranja stranska vez in natrgana sprednja križna vez, vendar je prvi test pokazal, da zelo verjetno ne drži dovolj. Kontrolo ima zdaj pravi, ne, čez 2-3 tedne, oziroma, ko bo s fleksijo vsej na 100, trenutno ima še notranjo oteklino in koleno pokrči cirka tam do 30 stopinj. Do sedaj je nosil tudi 4-točkovno upornico in noga ni obremenjevala. Zanimajo torej mnenje fizioterapeuta Izidorja Ivanoviča iz korpusa in seveda čim hitrejša rehabilitacija, kakšna bi bila torej pri vas. Tole je pa napisala gospodična Natalija, ki prihaja iz glavnega mesta Ljubljana. Evo, smučarska sezona se počasi zaključuje, ne? Za tista bližnja smučišča, za daljna še ne. Ja, tako je. To pomeni 3 tedne, nekje isto traja poškoba, torej nekje 20 dni. To je za koleno, glede na to, kar je opisano in glede na tem po pregledu tega ortopeda, gre za eno tako akutno stanje še vedno. Dobro. Ker verjetno ortopedi in pač fizioterapeuti imamo določene teste, s katerimi ugotavljamo, koliko se kakšna vez je raztegnila, koliko se je kakšna... A pa takih testov ne naredijo, kad ti prideš, da si se poškodoval tam na urgenci? Delajo vse posto te teste. Specialisti, tisti, ki se ukvarjamo z rehabilitacijo, ne, takih primerov, delamo teste in jih poznamo, oziroma saj moramo jih poznati. No. Ampak delajo taki testi, ponavljaj, če se že poškodba zgodi, se tako naredijo na licu mesta, ko pride zdravnik na smučišče, recimo, ne, ali pa potem naprej na urgentnih centrih. In na podlagi teh testov se ugotovi, da je nekaj vez malo razrahljano, oziroma da koleno ne drži dovolj. Kar je tukaj tudi opisan, tudi povedanje, tudi, oziroma omenjene sum ne, na križno vez, strgano križno vez. Sum na križ, ja. Tukaj ja, težko je pa takoj postaviti diagnozo, če gre takoj za strgano križno vez, v večini primerov, ker še vedno koleno fajn lahko boli. Dobro. Sploh, če to ni v nekaj parih urah, spet odvisno tipa poškodbe, odvisno od tipa udeleženih struktur, če koleno fajn zateče, ne moramo takoj stestirati. In zato to veliko krat reče, sum obstaja, ampak gledam, dajmo še to počakati. Ne? Tako. Tako da pri gospe sigurno bi bilo dobro počakati v tem smislu, da se potrdi diagnoza. Slikanje bi predlagal čim prej magnetno resonanco, da se naredi. Magnetna resonanca, s katero se bo bistveno ta slika bolj razjasnila, ne? Točno kaj je poškodovano, koliko je poškodovano. Ne? Kar pa še vedno ni merodajno. Imamo veliko teh slik, pridejo z magnetno resonanco, kjer na enih primerih kaže fajn strgano križna ves, na drugih primerih kažejo, da ni fajn strgana križna ves, ne? Ampak v nasprotnih primerih pa lahko pri enim in pri drugem primeru gre praktično čisto kontra zgodba. Ne? Tako da najbolj merodajna je seveda artroskopija, ne? Če je potrebna. Ne? Tukaj, kako si rekel? Artroskopija. To je pogled v koleno, skozi ene na kamerce, naprave, endoskope in rečemo, ne, ja. Kateri prodrejo noter v samo sklepni prostor. Prodrejo noter. Tako, specialisti, ne. Ja, pač, to se ne dela se po splošno anestezijo ali pa lokalno, kakorkoli, ne. Ta diagnoza je sicer najbolj merodajna, ne. Ampak kar hočem povedati, tukaj ta gospa je sigurno na pravem mestu, da nogo začne rehabilitirati čim prej. Veliko krat tukaj opažam, da dajo longete, da dajo določene opornice, da zaklepajo koleno v določenih stopinjah, kar je tudi v redu, po drugi strani pa ni v redu. In tako koleno treba čim prej razgibavati, seveda do bolečine. Tako da, če so doma, če je kakšen primer podoben doma, razgibavati čim prej, torej sem krčenje, stegovanje, recimo če to koleno, to je en tak kip, ki ga vsak pozna, torej stegnem, skrči nogo. Pa se to lahko gledaš, televizijo lahko delaš. Tako, ampak pomembno je, da se ne pretirava. Ne? Zakaj? Ja. Ker ves, katera je strgana, se mora nekako zaceliti. Ne? In zdaj, če pretiravamo, gremo čez meje bolečine, se to pač to ves skozi to, kar steguje, oziroma in ne damo miru časa, ne? Da se lepo zaceli. Tako da tukaj longete definitivno odsvetujem, razen, če gre za kakšne sume poškodbe kosti.
Ne? Če pa ni tega, raje kakšen steznik, raje kakšen elastični povoj, pa razgibava do bolečine. Tako da noga čim prej ostane in čim, v čim boljšem nekem mobilizacijskem temu momentu, to pomeni, da se čim več giba, se čim več izmenjuje te sklepe, tekočine znotraj tega sklepa, ne? Da čim več mišice se aktivirajo, kolikor se le da. Ne pa pretiravati. Še enkrat poudarjam, do bolečine, kar pomeni, da ne grem v bolečino in ne trpim, ampak samo čutim. Aha, in potem naslednji korak je, kakor hitro je možno, takoj na rehabilitacijo, torej na fizioterapijo. Ne? Tam bomo takoj že začeli delati v smeri, da dobimo gibljivost v kolena, ampak ne smemo tukaj tudi pretiravati, seveda ta rehabilitacija ne bo zdaj kar v treh tednih bomo že skakala okrog, ne, zato ker je resnejša poškodba. Poleg tega se bo dalo potem čez ene tri tedne recimo, pa in šesti tedni se da zelo dobro oceniti, ali je to še poškodba križne vezi zraven, ali je še kaj drugega, ali je še kakšen hrustanc nabit, ali je še kakšen del kosti v kolenu pritisnjen, ko temu rečemo, ne, da je udarjen, da je kakšen hematom, ali pod hrustancem, ali pod kostjo in tako naprej. O, zdaj, ko to razlagaš, imam občutek, da smo tukaj krhki. Lahko, ja. Ne, kar tako občutek imam, da smo krhki, da smo... Nismo krhki, ampak so sile, ki jih delamo, ne, te vzvodi. V naravi vse poškodbe so zaradi vzvodov, pa zaradi rotacij. Ne. Dobro. In te rotacije in vsi, ki smo imeli fiziko, pa če se malo spomneš nazaj, pa če malo pogledaš, koliko je to zelo majhno potrebno, ne, da se zgodi ena velika poškodba. Ne. Tukaj smo krhki. Ne. Sploh, recimo koleno je en tak rotacijsko, dokaj nestabilen sklep za enega poprečneža. Ne, torej mi, ki pač malo športamo sem pa tam pa tako naprej, imamo zelo rotacijsko nestabilnost. Ne. Vsi imamo to močno stabilnost naprej, nazaj, stegnjene, krčenje, tukaj smo dokaj ajde še močni, medtem ko rotacijsko stabilnost imamo pa zelo švoh. Ne. In tudi kosti so v rotacijski stabilnosti zelo krhke. Ne. Zanimivo, ne. So delali poskuse, so zelo majhni navori potrebni, pa že kost poči. Ne. Tako da so tudi te zlomi tako naprej, ki so v smučenju pogosti, tam tudi ni potrebna velika sila, ampak sem dobra tehnika poškodbe, ne, pa pride lahko že do takih grdih ruptur ali pa zlomov kosti. Ja, jaz ne? Se spomnim, ko sem jaz smela za tem mojim prstom, ko ne bo nikoli več tak, ko je bil. Mislim, ko prideš v ta postopek rehabilitacije, res rabiš enega, da ti naredi en plan, pa da mu slediš. Ker se drugače se počutiš zgubljen, mislim zgubljenega. Tak, ne, misliš, da kam bo zdaj to šlo, da nikoli več ne bo v redu. Točno to. Mislim, tudi čustvene težave imaš, ja, dejansko, to je, sami en, samo, ne? Ena tema, recimo, ki bi lahko odprla, ne, kdaj, ne, tudi zanimiva tema. Točno to, čustvene težave, nastopijo ene take barijere, kot rečemo, pa ne prepreke nastanejo, ne. Obtičiš veliko, na točki. Tako, sploh pri, pažem pri pacijenti s koleni, ne, je to veliko krati, ker, ne vem, kaj je zaenkrat, nisi več mobilen, ne mora nogo stopiti, ne. Prej sem leto tako, sem pa tja teku, ne vem, delal tri poslene, enkrat, tako karkoli, ne, zdaj pa ena poškodba taka, ne, pa mi naredi... Se ponavad pravi, da si se to celo, zgodi, celo. Zato, da to ustavi. A ja, no, možno tudi, ne. Moja prijateljica Marija... To so že druge sfere. Ja, moja prijateljica Marija si je na potovanju si je roko, ne. Aha. In smo se pogovarjali, sem rekla, Marija, morava zdaj najdeti, zakaj je to dober, ne. Pa je rekla, veš, zakaj je dober. Zdaj pa vidim, koliko imam fajn moža, ko mi pomaga, ne. A, no, evo, ja, super, ja, ja. Se ponavaj vsi pridejo do odgovorov, zakaj je dober, ne. Zato, ker pač se vedno odgovor ponuja na dlani, ne. Ampak verjetno je tako, da vsaka rehabilitacija zahteva svoj čas. Vem, da so poškodbe različne, tašne, ki jih obravnavate, torej v fizioterapevtskih ordinacijah korpus, ampak sicer, kašen je en tak povprečen na oko čas rehabilitacije za vse te poškodbe? Da bi rekel, recimo, lej, pot en teden ne gre. En pavšal, ne? Ja, en pavšal, to me zanima, pavšal. Pavšal je zdaj tako, bom rekel, pavšalo je toliko, ne, koliko je poškodb. Evo, pa sem ti odgovoril. Ne? To pomeni, recimo, če nekako strnemo poškodbe v tri kategorije. Recimo, da so to tiste lahne poškodbe, ne? Potem so srednje težke, pa zelo težke. Ja. Ne? Zdaj opisoval ne bom, glavno, da se lahko vsak predstavlja, kaj to je. Recimo, pri lahki poškodbi še vedno lahko malo migamo, ne? Tako naprej, ampak malo še vedno boli, ampak nekaj se dogaja. Recimo, tam se znajo stvari dogajajo do treh tednov, pa do šestih tednov, recimo. Tam bi mogla biti stvar že nekaj urejena. Ne? Teže poškodbe trajajo pa nekje od šestih tednov, ne, pa lahko tudi do 12 tednov, ne, recimo rehabilitacija. Potem že 3 mesece. Ja, seveda, ne, recimo ena taka težka poškodba, kot je, recimo, da je križna vez, strgana pa strgane vezi v koleno, to je ena taka srednja težka. Ne. Tukaj rabimo vsaj ene 6 tednov, da s koleno spravimo k sebi. Ne. To govorimo o minimumih.
Ne, zdaj je spet na drugi strani je pričakovanje pacienta, njegova aktivnost, njegova želja, njegova dejavnosti, ki jih je prej opravljal. Ne, recimo, ne vem, če pride en Messi s trgovno-križno vezijo, že boš tam 6 tednov, ne, bomo seveda ga zrehabilitirali, ga bomo super, ne, bomo morali pa še 6 mesecev oreng dela, ne, da ga pripravimo na zopet na miganje. Recimo, če pa pride nekdo, kot je gospa, ki smuča tako občasno, malo športa, bo pa recimo za njeno nogo recimo dovolj že po operaciji 3 mesece, 4, ne, da pride v tisto normalno vsakodnevno gibanje, za šport pa še nadaljni 6 mesecev vsaj. Ne? Oh. To pomeni 9 do 12 mesecev lahko rečemo, če govorimo o operaciji križne vezi. Ja, fajn te lahko primer, stavi. Tukaj lahko poudarim, da nujno ni vedno križno vez operirati. Ne? Ljudje, ki imajo počene križne vezi, mi je vedno mus, da grejo takoj na operacijo križne vezi. Ne? To je spet ena stvar, ki smo mislim, da je že debatirala, je stvar za pogovor z ortopedom, torej z lečečim zdravnikom, z fizioterapeutom, je pa potrebno tudi potem delati tudi drugačen rehabilitacijski program. Je zelo intenziven, lahko, ne, in še vedno imajo možnost, da se odločijo, da grejo, ne, ni pa nujno, da grejo, ne. No, tale Maja je pa z novega mesta, je pa takle napisala. Spoštovani, že nekaj mesecev imam bolečino v levi rami, ki se širi do zapestja in tudi v prste. Po noči na njej zelo težko zaspi oziroma sploh ne more. Pravila je ultrazvok diagnoza, ki pa je pokazala kalcinacija in blagi hematom okrog tetiv. Poleg vseh težav zadnje tedne se tudi ne more več seči, se pravi za hrbet, ne, se pravi nazaj, ne, in je dvignen recimo do višine glave. Ne. Prosi torej za nasvet in pa kdaj lahko pride na pregled. No, tega ne rabiš odgovoriti, kdaj lahko pride na pregled. Ampak super, da bo izkoristila tole možnost brezplačnega pregleda, torej ne iz preventivnih namenov, tole je že zdaj kar kurativa, ne? Ja, oren kurativa, je. To je že spet ena taka rama, malo bolj zakomplicirana, ne? Seveda tako komplicirani primeri, ok, ampak tako je, zdaj taka rama seveda zahteva spet svoj čas rehabilitacije, ne? Zdaj glede na opisano, kar je gospa povedala, lahko sumim, da gre že za zamrznjeno ramo. To je tip rame, kjer pride zaradi neznanih pojavov, neznanih vzrokov, se rama toliko močno zaklene v nek položaj in enostavno ne popusti. Ne, to pomeni, da ni trda rama ratala. Trda rama ali pa ameriški izraz je frozen shoulder ali pa adhezivni kapsulitis, recimo, to so nekaj kup takih izrazov, ki opisujejo stanje. Ne vejo pa točnega vzroka. Ne, veliko krat imamo take rame, zamrznjene, da noč ne najdemo nobene poškodbe, nobenih kalcinacij, nobenih vneti, rama je še vedno zamrznjena. Ne. To je spet pač druga kategorija, ne, pacijentov, kjer se lahko to pač ugotavlja. Medtem, ko pri gospe so kalcinacije. Kalcinacije lahko rečem, da so odraz nekega patološkega dogajanja. Dobro. Zakaj? Ker kalcinacija je vedno posledica in ni vzrok. Veliko ljudi me sprašujemo kalcinacijo, kdaj to sanira, kdaj sanirati, kdaj to reševati. Ampak kalcinacija, ne povem, ni vzrok poškodb, ampak je posledica poškodb. In največkrat nastanejo, seveda obstaja še več teorij, ampak nekako tudi iz prakse opažam, največkrat nastanejo, bolj se zaradi slabih položajev rame, veliko sedečega poklica je tukaj. To, kar bomo govorili, recimo o ergonomiji dela, evo zraven, kar sem se spomnil pa za 1. maj, če bojo gledali, gliko je praznik dela, bojo imeli možnost gledati odajo, bomo gliko govorili o ergonomiji dela, kako se obnaša tam delovno mesto in tako dalje. No, to pomeni ljudje, ki veliko sedijo in pa ljudje, ki veliko recimo delajo kakšne aktivnosti, ki segajo preko nivoja rame. Ne, ali pa, ne vem, s kakšni zidari, kdo, ki dela preko teh svojih zmožnosti, ne, s kakšnimi težjimi predmeti in tako naprej. Lahko pride do nekih mikronatrganin v rami, ne, in posledično se tam gor nalaga ta kalcijev kristal. Ne. So majhni kalcijev kristalčki, ki enostavno poskušajo z pretiranim zburenjem zakrpati tisto lukenco, ne tam noter, ampak ker so molekule in tako naprej večje, kot je sama rana, nastane to nekje na tistem mestu. To je ena taka teorija, lušna, ki obstaja in dokaj drži. Seveda te kalcinacije treba odstraniti, kolikor motijo gibanje. Če motijo. Tako, to ljudje zelo mehansko si predstavljajo, ampak kalcinat ni zato tako mehanski, ampak je to kot en tak majhen žilčilni gumi gor na rami. Po moje, kaj pralni stroj miselijo, malo dol po rskaš pa je. Ja, skor, ne. Ja, seveda, ne, sej, lahko, ne, samo je treba ramo odpreti. To pa glih ni dobro. Tukaj za zamrzeno ramo je to prvi ukrep je ta, da naj ne pretiravajo zopet tukaj vadbo, če bojo delali na silo raztegovali ramo, naj tega ne počnejo. Ne, ker bolečina zelo rada to še poslabša. Odlično. Kaj pa pravi gospod Jože iz Ljubljane?
На нас се обрача в биство нате, но за болечинами в крижо, ки трајо же 6 теднов и се ширио в лево и десно задницо, то па је ходич, теро десно ного до глежња. Боли га тут по ночи и се тешко обрача, о, ти ревеш. Сплох зјутри се тешко поравна, че кашла га збада в крижо на исте место. Кај нај наредим? Ја, за тој кај наредим, за така на цоку. Прашање за милион доларев, не да би рекол, па за изгледава уредена. Господ, едно таблето, па бо кр фертик. Тако, лако е, први пример, че е кутно, спох велико крат лако взаме какшне така енергетике, спох резимо против нетне здравиле, а потом милион. А, видите си, рез узел то таблето, ја? Ја, туди, не, с другаче па... Но, ампак, же 6 тедно, не, то е же уна меја, ка море дец неки нарез. То е сумливо, е тук, да лако гре за кашно клещење живца, не, потем описо. Судеč po opisu te pacijenta nisem videl, mogo bi ga pogledat, ne? Ampak po opisu bi lahko rekel, da je že sum lahko na kakšno gnetje živca, zaradi bolesti, zaradi pritiska v samo živčno korenino. Ampak a vi to na pregledu ugotovite, če gre? Da se zelo dobro klinično, se da zelo dobro ugotovi. Tako je ugotovimo, ali gre za res kakšno protruzijo diska, ali gre za kakšno drugo mehko tkivno težavo. Ne? In kaj, če gre za okleščen živc? Če gre za okleščen živce, je pa odvisno od stopnja. Kakšna stopnja okleščenega živca, ne? Ja. Se da zelo pomagati, ni to, da se ne spodalo. Se pravi, pa, ni nujno zdaj na operacijo. So težki primeri, sem imel že v svoji praksi, ko sem probal z dvemi, tremi terapijami, ni šlo, se rekel, lete, izvolite, ker pač morate se oglasiti, bodo mogli rešiti drugače. Ampak s fizioterapijo se da okleščen živce? Da, ogromno primerov. Rečemo, v moji praksi 90-95% takih težav rešujemo. Ne, so pa tisti majhen procent ljudi, ne, ki jih pač takoj vidimo že oddaleč, ne. Ampak še vedno poskušamo, če se le da na ta konzervativen način zadevo posanirati. To se definitivno bi rekel tukaj, lahko je odpraviti bolečino, to vnetje umiriti, gibljivost povečati, verjetno, če bolečina po celi nogi, tudi gibljivost slabša. Ne? Tako da naj ne čakajo, to so ti primeri, kjer je dobro začeti že včeraj, ne pa jutri. Ne? Že včeraj, ne. Tako. Krasno. Evo, Vanja iz Kočevja, Natalija iz Ljubljane, Maja iz Novega mesta in Jože iz Ljubljane so dobili svoje odgovore, ampak to je samo za uverturo, ne, kot predigro bi lahko rekli, kaj ti štirje so se odločili, da izkoristijo možnost brezplačnega pregleda v fizioterapevtski ordinaciji Korpus. Najlepša hvala za tale dogovor, ki ga imamo mi kot darilo za naše gledalce in gledalke. Informacijo boste dobili takoj v oglasnem bloku, tako da bodite pozorni, kar se tiče telefonske številke in boste takoj uredili tudi termin, če bi tudi vi sami želeli svoje telo operati na en tak fini servis. Najlepša hvala, Izidor, hvala, ker odgovarjaš našim gledalcem, ker se ukvarjaš z njimi, predvsem pa, ker jim pomagaš, da so na tisti pravi poti, kjer so lahko vsak dan boljša verzija same sebe, tudi na fizični obliki. To je smisel življenja. Hvala. Hvala. Še eno daj, bom posnel. Še eno malo. Zdaj bom pa v... O, še 8 minut. Ja. Ne, ne, gremo, gremo. Ne, to sem zdaj rekla, že, veš, ne tep tako grdo. Ampak... Tako je.